Men det er også godt, det er også godt, hvis man kan glasur. Det er også godt, hvis man kan glasur. Kadar preveč delam. Ja. Vodim prireditve. Vodim prireditve. In zjano. In zjano. Uživam v avtu ob mrzlih nočeh. No, to so pa, to so pa slišal. Radio Ele. Več dobre glasbe.